to nam spal. Ne, ok. Angel v zadnjem. Zgodbo mi. Ja, Angel je na koncu. Hoče zadnjega, kaj? Ja. Ni, okay. Dva krat. Po ful tisti, ja, ki kar tako. Ne, dva krat. Ja. Super, to še moram ponoviti enkrat. Ne vem, super je bilo, zdaj nisem čakoval resne, da bo tako dobro, res izkazali so se.